Lep dober večer v torkovi oddaji Moj dan. Ja, upam, da vas ne zebe preveč. Hitro pod odejo na kavč pripravite si še kakšen dober čaj in uživajte z nami to urico. Za vas imamo zanimive teme. Poglejte si napovednik. V današnji oddaji Moj dan bomo s predstavnico medicinskega centra Kaliste Domžale govorili o šotih. Dobra Vila Maja bo v studiju predstavila svojo najnovejšo knjigo. Slišali pa bomo tudi še eno čudovito zgodbo o zdravitvi in projektu Najboljša novica. V studijo prihaja Rok Justin. Ženske se premalokrat zavedamo, da je dobro kaj narediti tudi zase. Sploh mamicam in ženskam v menopauzi se običajno zdi, da v intimnem življenju več užitka, kot ga doživljajo, ne bodo nikoli več. A ni čisto tako. Z ošotom boste lahko povrnile užitek med rjuhe. Zato je sedaj z nami dr. Ksenija Šelih Martinec iz medicinskega centra Kaliste. Pozdravljeni, Ksenija. Pozdravljeni. Spolnost iz vseh vetrov, revij, jumbo plakatov, reklam. Kje je sploh ta meja? Ali je to zdravo? Kaj menite o tem? Izkušnja, ki jo dobim iz pogovorov s pacijentkami, govori, da to ne vodi v neko sproščenost. Morda več frustracij, ker na teh slikah pravzaprav vidiš krasna telesa, vidiš stalno ekstazo žensk. Resnica je nekoliko drugačna, kot ste že sami začeli. Služba, obveznosti doma, obveznosti do otrok, do pospravljanja, do obleke, ne vem česa vse, na koncu postane obveznost tudi spolnost. In nikakor ni privedlo to do neke sproščenosti, da bi se partnerja o tem bolj pogovarjala, zaradi vseh teh obilice seksualnih impulzov, ki jih dobijo. Vseeno ostaja ista stiska, ljudje se med sabo še vedno težko pogovarjajo o teh stvarih. Mogoče so ženske celo bolj pripravljene, vendar ker so pogosto preutrujene, ker so pogosto počutijo krive, ker se ob tem ni tiste izrazite želje, kot bi si jo morda moški želeli in ker moški verjetno doživljajo drugače, ostaja ta komunikacijska blokada med obema. Se vam zdi, da ta marketinški svet dela krivico neki običajni ženski, v smislu, da zahteva od nje, da je popolna, da je spolno privlačna? Vsaj ideja tega, a veste, nehote pridobiš, se bi jaz bila tudi taka. Sigurno je lepo telo tisto, ki si bi ga vsaka ženska želela skozi celo življenjsko obdobje, ampak življenje gre naprej. In če dobiš stalne impulze, da je samo to tisto, kar je vredno, se potem morda težko v svojem telesu počutiš. Ja, se vam zdi, da so te vrednote, da postavljamo na prvo mesto neke druge vrednote, kot smo jih včasih, ne? Ravno to. Morda je tukaj vrednota, morda je tukaj želja. Iskrena spolnost je bila vedno in ogromno parov jo zna doživeti. Ogromno ljudi se znotraj tega vrti od najstnikov naprej. Veste, to ni samo problem, ne samo problem najstnikov, ne samo problem parov po 50. Ali po 60. Ampak ljudje se ves čas, ker odkar so začeli hormoni nekje z puberteto, pa vse do konca življenja, nas vodijo, igrajo naše življenja in nas vodijo tudi do tega, da poiščemo intimne in partnerske zveze. In nihče nas v življenju nikoli ni učil, kako bi to vzdrževali, kako bi to gojili in negovali. Se vam zdi pomembna spolna vzgoja že zelo zgodaj v šoli? Spolna vzgoja je zelo pomembna. A veste, mogoče bolj pomembna kot to, da točno veš, katera reka teče v Avstraliji ali kaj, svem kaj. Spolna vzgoja, učenje o zdravem partnerskem odnosu, predstavi to, jaz mislim, da je to zelo pomembno. Moški, ženske, dva različna svetova, tudi v spolnosti. Ja. Mislim, da smo to vsi že doživeli. Vsak izhaja iz sebe in sigurno bom jaz lahko več in bolje povedala žensko plat kot moško. Ampak poglejte, ko moški pride domov utrujen, ko ima dosti vsega,
Ko me čaka pravzaprav sprostitve v spolnosti? Ženska je drugačna. To je tisto, ko rečemo, da ženska začne spolnost jutraj. Ženska rabi umirjenost, ženska rabi sproščenost. Se pravi, toliko in toliko pogojev mora biti zadoščenih, da se ženska sprosti v spolnosti in da res uživa. Res smo različni. Da jo ne boli vedno glava, ali kako že? Da jo ne boli glava, da to ni obveza, da je to nekaj lepega. Se včasih, veste, je dovolj že, če se ženska lahko preda, tudi če je ni do spolnosti. Če bi se marsikatera ženska takrat lahko predala svojemu možu, bi verjetno prišla naprej do orgazma. Ampak tisti štart je zelo pomemben. Mi pa si poglejmo sedaj prispevek o ošotih. Tokrat bo dr. Ksenija Šelih-Martinec govorila o tem, kako pomagati ženskam pri doživljanju spolnosti skozi vsa obdobja. Obdobje, ko se ženske najbolj pogosto srečujemo s težavami v spolnosti, je obdobje menopavze. Če vzamete žensko, pa reči v žensko staro 60 let, njen mož lahko uporabi modro tabletko, ampak moramo pripraviti tudi žensko, da bo kost na nek način temu. Pa ne gre samo za to, gre tudi za to, da jaz sem velikokrat se srečala ženskami, ki mi v postmenopauzi znajo povedati, kako si želijo imeti odnosa z možem, ker ga ima rada, ker ima mož rad njo. V resnici pa telo tega ne dopušča tako, kot si želi. Predstavili vam bomo novejšo in edinstveno tehniko, kako lahko s pomlajevanjem spolovila dosežejo, da ženska občuti spolnost enako kot takrat, ko je bila mlajša. To je tako imenovan O-shot, orgazem shot postopek, ki ga je prvič opisal in je tudi trademark dr. Charles Runnels iz Amerike. Namenjen pa je izboljšavi, boljši odzivnosti ženske, namenjen je temu, da bo ženska nožnica bolj vlažna. Pri postopku O-shot, orgazem shot, uporabljamo lastno plazmo, bogato s trombociti, da obnavljamo tkivo, klitorisa in tkivo pod sečnico, preko nožnice. S tem, ko obnavljajo tkivo klitorisa, dosežejo, da se ženska lažje vzburi in da je doseganje orgazma boljše. Postopek staranja pomeni izgubo celic pravzaprav v celem telesu. Tako tudi predel klitorisa, kjer je vezivno tkivo in tako zgubla. Zato je tudi odzivnost slabša. In pri postopku O-shot dajemo lastno plazmo bogato s trombociti prav v predel pod glavico klitorisa. Najprej se bodo ženske ustrašile, joj, to boli, pa ne boli. Zato uporabim kremico, anestetično kremico, ki zadostuje. Do zdaj še nobena ženska ni občutila večje bolečine. Drugi del orgazem šota pa je dajanje plazme pod sečnico. Med samo sečnico in steno nožnice so tako imenovane skenove žleze. Razvojno so to enako, kot je moška prostata. In glavni del izliva pri moškem je prostata. Pri ženski pa ravno tako skenove žleze pri vzburjanju izločajo tekočino. In resnično obstoja ženska ejakulacija. Namreč pri nekaterih ženskah so skenove žleze zelo, zelo bogato razvite in lahko izločijo več tekočine ob samem doživljanju orgazma. In tisto, kar želimo pri orgazem šotu doseči, je spet obnoviti tkivo pod sečnico skupaj s temi skenovimi žlezami. In posledica je, da radi te obnove, da je nožnica vlažna. Glavni cilj je pomladiti tkivo klitorisa in pomladiti tkivo pod sečnico. Nekatere ženske po O-shot posegu opisujejo, da so dosegle najboljši orgazem v svojem življenju. Povejte mi, kaj se dogaja točno v telesu ženske, ko je pripravljena na spolnost? Vemo, da vsi občutimo to drugače, ampak iz nekega vašega pogleda. Ko je ženska, kje se začne vzburjanje? V možganih, tako kot večina naših akcij. Vzdraži se ali zaradi draženja spolovila, draženja bradavic, ali zaradi gledanja neke vsebine, ki je privlačna, se aktivira center za ugodje v možganih. Pri ženskah pa je zelo pomembno, da se istočasno deaktivirajo tisti centri, ki so povezani s skrbjo, ki so povezani, joj, kaj se tam dogaja, tako kot rečejo račun za elektriko. Se pravi, za žensko je to vitalno, da se lahko sprosti. In potem iz teh centrov za užitek grejo po živcih impulzi proti zunanjemu spolovilu, proti klitorisu, proti malim sramnim ustnicam, sečnici, torej tem delom, ki so odzivne. In takrat se začne potem ta odzivnost
odzivnost telesa, zatem, da tkivo nabrekne podobno kot pri moškem, ker so tkiva med sabo zelo podobna, da se začne izločati tekočina in da je žensko telo pripravljeno za spolni odnos. Kdaj pa ti sistemi, ki ste jih opisali, začnejo usihati? Staranje je sigurno pomembno. Zaradi staranja, tako kot je bilo že v prispevku, pravzaprav na vseh nivojih izgubljamo tisto mladostno prožnost veziva in vsega, ki vodi do lažjega, pravzaprav tudi doživljanja orgazma. Po drugi strani pa so zelo pomembne poškodbe. Kot smo se že zadnjič pogovarjali pri inkontinenci, je ta del, spodnji del trebuha, tisti del, kjer smo ženske najbolj občutljive. In pri porodu prije do poškodb živcev, ki lahko vodi v manjšo občutljivost, prije do poškodb tkiva. In te poškodbe so zelo, zelo pomembne. Ženske po porodu tudi vedo, da kar nekaj časa potrebujejo, da se sestavijo, pa nikoli več povsem enako, kot je bilo to prej. V prispevku smo že videli, kako poteka O-shot. Ja, O-shot, orgazem shot je pravzaprav prvič morda nekaj, ki imamo za pomoč. Moškim je tista modra tabletka veliko pomagala. In če rečemo, da moškim lahko pomagamo, je treba tudi ženske pripraviti na to. In O-shot, orgazem shot je zelo preprosta, zelo varna metoda, ker uporabljamo lasten potencial naše krvi. In sicer, ko pacientki vzamemo kri, ko pripravimo to plazmo, so trombociti te drobne celice, ki vsebujejo rastne faktorje, ki obnavljajo. Zakaj tkivo klitorisa, ker je postalo tanjše in če ga obnovimo, bo seveda lažja odzivnost na sam dražljaj in ženske res se bolje vzburijo in bolje doživljajo orgazem. Suha nožnica je problem v vseh stanjih, kot je po porodu, kot je v menopauzi in s pomočjo aktivacije žlez, kot sem jih že v prispevku omenila, resnično pomagamo, da nožnica postane vlažna in da ženska res lahko bolje uživa pri spolnem odnosu. Učinki so bojda zelo dobri. Ja, ženske pohvalijo. Stranke so zadovoljne. Res je, res je. To je vaš cilj, je res? Seveda. Ste tudi ena izmed prvih v Evropi, ki ste se šla učiti v bistvu to čez lužo, je res? Ja, res je. Pred dvemi leti in pol, sem tudi prva v Evropi imela certifikat. Mislim, da ga ima zdaj še en kolega iz Velike Britanije. Sicer pa se ne odločajo zdravniki pogosto za to. Je to še vedno pri nas tabu ali ženske kar pogumno prihajajo? Ne, še vedno je tabu. Skušamo ženskam povedati, da ta možnost obstaja, morda smo premalo, na nek način agresivni. Predvsem to, da dobro je, da veš, da imaš možnost, da lahko nekaj da za to narediš. Da to sploh obstaja, je? Tako, da lahko nekaj narediš. Seveda to ni, s tem ne bomo reševali odnosov, partnerskega odnosa, ki je seveda zelo pomemben. Ampak lahko pa pripravimo spolovilo za to, da se bolje odzove na dražljaje. Najlepša hvala za ta pojasnila. V nadaljevanju daje vas čakajo minute za lepoto. Gostili bomo dobro Vilo Majo, v rubriki Zdravje pa nas ponovno čaka najboljša novica. Po glasih bomo nazaj. Danes bomo v rubriki Revija dneva prelistali naslednji reviji. Rdeče usnice so še vedno najboljše orožje za peljevanja. Že veste, kaj boste oblekle za najdaljšo noč v letu? V reviji Fatalna pa lahko preberete tudi intervju z Nuško Drašček, ki se ne podreja pravilom. Odkrijte razloge za, da obožujete zimo in ugotovite, kako lahko učinkovito preženete mačka. Veste, katerih 22 živil je najpomembnejših za športnike? Ali kako stres spreminja nas in naše otroke? V reviji Medicina in ljudje so namreč vzeli pod drobnogled prav kronični stres, s katerim se srečujemo vsi. Preberete pa lahko tudi intervju z Mišo Monk, ki pravi, da moški pridejo, odidejo in se vrnejo. Ter se poučite o pravilni negi zob ter poteh do trdega spanca.
V studiu sedaj gostim večnega otroka, polnega domišljije. To je ženska, ki ima še vedno nad vse rada roza barvo, rožice in metuljčke. Tako je o sebi na spletni strani zapisala dobra Vila Maja, ki je pred kratkim izdala novo knjigo. Živjo, Maja. Živjo. Mide se tikava, ne? Ja. Osma knjiga, navodila za uporabo. Komu je namenjena? Namenjena je čisto vsem ljudem tega čarobnega planeta. Povej mi, v čem se razlikuje od ostalih, glede na to, da je že osma knjiga. Ja. Pisala si o ljubezni, pa knjigico za otroke. Zakaj je ta posebna? Zato, ker sem prvič knjigo pisala zase. In sicer sem je kar dotaknila, no, prej, kaj si brala, pač predstavitev meni, se pravi čujem. Prvič sem knjigo napisala zase, za Majo pred 10 leti, se pravi tisto, kar bi meni pomagalo 10 let nazaj, ko sem raziskvala in se soočala sama s seboj. Knjiga je bila zapisana za Majo. Se pravi, če bi, ti že če bi ti takrat imela vso to znanje, pred 10 leti bi ti zelo dobro prav prišlo. Točno to, v bistvu. Ja, to vse, kar sem tu zdaj se naučila, sprejela, spremenila pri sebi, bi mi zelo koristilo 10 let nazaj. Povej mi, kako, kje pišeš knjige? Je to doma, greš kam, imaš kakšen svoj kotiček, imaš poseben ritual? V bistvu čisto po navdihu. Napišem 2-3 strani, mogoče na dan. Največ pišem poleti in sicer na Cresu, na morju. Ta morski zrak. Ja, pa tak dušen razgled imam. Skratka, največ knjig se napiše na morju, drugače pa v svoji pisarni, kjer imam prav svoj kotiček, kjer najlažje pišem in kjer v bistvu najlažje grejo te ideje v bistvu čez mene. Mnogi se sprašujejo, kako to, da imaš toliko sledilcev. Na Facebooku ogromno komentarjev, pozitivnih v bistvu komentarjev, a ne? Se ti zdi, da če pišeš iskreno iz sebe, da potem to ljudje začutijo? Ja, jaz želim deliti z ljudmi svoje izkušnje, svoje znanje, predvsem pa to, da je lahko svet drugačen. Zakaj pa ne bi svet objela ljubezen? In ja, ravno ta preprostost in te svoje izkušnje, no, ki jih delim, se z njimi lahko čisto vsi poistovetijo. Ne, ti si tudi prebrala moje knjige in veš, da zelo enostavno in preprosto pišem. Tako da čisto vsak razume, ker sem šla tudi jaz čez vse izkušnje, ki jih doživljajo ljudje. In v bistvu samo zapisujem svojo zgodbo, hkrati pa pomagam drugim. 22 let že delaš na sebi, si zapisala. Kako si prišla do vseh teh sprememb? Zagotovo je bilo nekaj v življenju tvojem, ki si rekla, ok, zdaj pa se bom jaz obrnila. A si bila prej bolj zagrenjena, pa si zdaj negativček tak sonček? Sem bila. Negativček sem bila. V bistvu sem čisto vse gledala čez neko temno plat, v bistvu sem bila v vlogi žrtve, za vse so bili krivi drugi. V bistvu sem skakala iz veze v vezo, službe mi sem bila nezadovoljna, starše sem krivila za svojo nesrečo, pa sem v bistvu nekega dne ugotovila, da sem jaz kreator svojega življenja. Tako, pardon, to vse kar pogosto slišimo, kar si zdaj naštela, vse te negativne, ne? In tako. Kje je prišel tist klik? Klik je prišel, ko sem dojela, da sem jaz kreator svojega življenja in da sem jaz odgovorna za čisto vse. Se pravi, da vse kreiram s svojimi mislimi in svojimi občutki. In vem, verjetno se bo kakšen gledalcev zdaj vprašal, ja, ne, vsega pa že nisem ustvaril, ampak ja, če si boste pisali 10 dni, en mesec, opazovali svoje življenje, boste videli, da ste čisto vse ustvarjali sami. Ker ste se osredotočali na neko negativno stvar in posledično ste to ustvarjali. Ne, se pravi, kako ste se slikali, si videla, da imam razbit telefon, ne, tudi jaz nisem idealna, ne. Nekaj negativnega sem razmišljala, pa mi padel na tla. Se pravi, jaz sem mogla odgovorno sprejeti posledico, da je pač moje negativno razmišljanje ustvarilo pač neželeno stvar. Si res pozitivna vsak trenutek? Nisem idealna. Ravno to sem zadnjič tudi na Facebooku napisala, da nisem duhovni učitelj, da nisem idealna, da tudi meni se še kdaj zgodi, da tudi jaz nisem skozi pozitivna. Jaz res želim ljudem predstaviti, da ne nisem, ampak posvečam pa čim več svojega časa temu, da sem v pozitivnem in rekla bi lahko, no, 5% svojega časa sem še v negativnem in streaming temu, da izboljšujem to in da se vam še lepše v življenju. Veliko se govori o delu na sebi, a ne? In se ti zdi, da se ljudje spreminjajo, tako ko jih malo opazuješ, tudi veliko imaš svojih predavanj, tudi individualnih, a ne? Se prebujamo? Se. Tako kot si že omenila, ne, 22 let delam na sebi in se soočam sama s sabo in če pogledam 22 let nazaj ali pa danes, to je velika razlika in vedno več ljudi se prebuja, no? Resnično je ful velik napredek videti, sploh pri ljudih, recimo, ki jih spremljam, ki večkrat pridejo na svetovanja oziroma na predavanja, se vidi res tak gromozanski korak naprej, no? In smo res resnično bliže ljubezni, čeprav jaz vem, da mogoče na trenutke ni tako videti, ampak
preden je svetlo, še najprej fejstam, no. Se strinja, Maja. Navodila za življenje v bistvu, ne? Navodila za uporabo. To je naslov tvoje zadnje knjige. Ja. O čem piše? Zdaj tako, ne? Jaz sem ponovno take malo zvite naslove. Ne? Moram povedati, da sem jo jaz prebrala prvih par strani. Nisem uspela več, ampak bom. Se mi zdi, da to je nek priročnik, ki bi ga mogli že, ne vem, v osnovni šoli dati. Ja, kot učbenik. To je moja vizija. Jaz tam nekaj enkrat v viziji, v prihodnosti se tudi vidim, da napišem knjigo, ne? Pač za otroke, se pravi, da bo tudi predmet obstajal in verjamem, da se bo to zgodilo, no, in vse, v bistvu vse deluje k temu, da se bo to prebudilo. Ja, tako kot sva že omenili, ne, sem tako malo zvite naslov, mislim zvite. Tako, v bistvu, da dajo malo za razmišljati, ne, tako kot, ne vem, ljubezen, kako ustvariti pravega partnerja, ne, in so polosti, kako, se to pa ne ustvariš. Ja, ko se ti sprememba, se zgodijo tudi spremembe, ne, in v bistvu ravno navodila za uporabo, ne želim pisati navodil za uporabo, najdite si jih sami, v bistvu sporočilo knjige, predvsem pa to, da najdemo ljubezen do sebe, ker ko imamo sebe radi, se tudi spremeni čisto vse v našem življenju. Ampak se vem, nekakšen bo zdaj to egoistično, egocentrično, ne, to zdravo imeti rad samega sebe. Da dajš v bistvu potrebe, svoje potrebe pred potrebe drugih. Ampak to pomeni, v bistvu, če ti nekaj ne ustreza, ti ne paše, da znaš reči tudi ne. In to ni nič slabega, če znamo reči ne. Če znamo reči ne. Kako stati miren, pa se soči s temi strahovi? Vemo, da zadnji čas nas bombardirajo samimi negativnimi novicami in težko je stati sonček v tem težkem svetu. Ni težko. Veš, dokaj bova govorila, da je težko, bo to težko. Kot prvo, jaz ne gledam poročil, probam čim manj brati tiste novice, ki se pač vrstijo po Facebooku, a ne, kaj to zdaj nekaj mediji, preko katerega prejemamo največ informacij. Pa tako jaz pravim, ne, ljudje v bistvu manipuliraš tako, da jih ustrahuješ. In resnično predlagam ljudem, da se poglobijo v to misel in da razmislijo o temu, ampak vse tako, kot sem rekla, čistilnici smo. In stvari se čistijo, stvari se spreminjajo in dojet moramo, da je ključ in bistvo ljubezen. In ko bomo vsi stremeli k temu, se bojo stvari spremenile. In ja, vedno več ljudi se mora prebuditi. In zato se to dogaja, ker jih v bistvu sili v spremembo. Se veš, tudi sama si verjetno v procesu spremembe in več kot svetlobe prihaja, več teme mora tvet ven, več vsega tistega, kar moramo še razčistiti. In v bistvu smo čistilnici. In ko bomo to prepucali, bo svet drugačen. Maja, ti to tako lepo razlagaš, tako preprosto. Veš, v bistvu, Jana, stvari so tako preproste, ampak mi jih kompliciramo resnično, res, kar 22 let odkrivam in preizkušam stvari in ugotovila sem, koliko je vse simpel in totalno smo preprosto. Smo mi tisti, v bistvu, kad se včasih delamo življenje čist preveč. Ja, in pridejo strahovi in drama, se prijamamo, ono črno luknjo, jaz pravom padamo in smo kar v črni luknji, smo v vlogi žrtve in smilimo sami sebi, samo sebi, namaz, da bi rekli, ponovili par afirmacij, so osredotočali na pozitivne novice prežgali, kakšno pozitivno knjigo prebrali, pozitivna glasba, pozitivni ljudje in se hitro dvigneš. Se gre v bistvu samo za spreminjanje vibracije. Mi se vsak dan samo odločamo, na kateri strani bomo, črte v ljubezni ali v strahu temi. Skratka, stvari so čist preproste. Mi samo definiramo, a bomo v paniki ali bomo v drami ali bomo v ljubezni. A je pol priporočljivo, da se vsi v en tak balonček zapremo in si naredimo svoj čarobni svet, v katerem je vse fajn in bomo počas okužili s tem svojim mišljenjem tudi ostale? V bistvu smo na prelomu, a ne, teh realnostih. Potem smo v nekem iluzijskem v bistvu, svetu. Ne? Kako v bistvu, spremljamo še vedno, kaj se dogaja, da se nas ne dotakne, pa smo nekje v svojem svetu, to me malo bega. Ja, v bistvu je tako. Dve realnosti hkrati obstajata, se pravi četrta, peta dimenzija, no, ali kakorkoli že pač imenujemo, ali da se lažje predstavljamo, o tem tudi veliko v svojih knjigah pišem. V prehodu smo iz tistega slabega v dobro in v bistvu smo zdaj na prehodu iz teh dimenzij, nas v bistvu malo meče in se odločamo, a bomo pač ostali v četrti dimenziji v slabemu in vsemu temu negativno, bomo pa prestopili v v bistvu svetlobo, ljubezen, enost in vem, ne, ja, iluzije, pa ti sanjaš, ne se vem, kaj velikrat kakšne komentarje, kaj tudi preberem in dobim, ampak dajmo se resnično vprašati, če je možno v domišljiji, je možno v realnosti, pa pravljice, veste, so lahko resnične. To, mislim, zakaj ne bi živeli v pravljice, zakaj se ne bi imeli vsi radi? In jaz verjamem v to, da se bojo stvari spremenjali. Vse se že spremenjajo, vse smo že v bistvu na poti tja. In ne, ni se treba dajati v balonček, ker čim se zaščitimo, smo spet na strani, pravimo, da slabo obstaja, ampak kaj je res slabo? Dajmo se resnično vprašati, zakaj so te stvari, kaj nam želijo pokazati, kako se nekaj ljudi ustrahuješ, škodaj, v bistvu, manipuliraš, škodaj jih ustrahuješ. Zdaj pa kaj pa res, kaj pa ni res, da pa ne vsak človek sam pre sebi vpraša in najde odgovore.
Všeč mi je, ker poudarjaš, da nisi duhovna učiteljica, da nisi tam Bog, ki ga vsi gledajo, ampak v bistvu samo podajaš iz svojih izkušenj. Tako, delim svojo zgodbo. Delim zgodbo in moja zgodba zdrave in moja zgodba opogumla in moja zgodba kaže, da je lahko drugače. In viš, če uspel nama, lahko še komorkoli drugmu. In ne želim biti in tudi nikoli se nisem tako poklicala, zato sem tudi zadnjič tako zapretno na Facebooku gleda. Nisem duhovna učiteljica, nisem 100% pozitivna. Ne, tudi jaz sem še soočena. Tudi meni se še kdaj zgodi, da zajokam, pa tudi jaz imam kakšen slab dan. Ampak takoj, ko začutim tukaj notri, pa tukaj notri neko bolečino, me tišči. Zakaj tako, s kakšnim namenom je to prišlo, kaj mi želi sporočiti, kaj moram spremeniti, ponovim par afirmacij, tak, pa sem vzuli par minutk, pa sem zun, pa smo spet tak. Jaz sem samo v življenju pri preteklosti res komplicirala stvari, no. Ampak v bistvu se izvira od ljubezni do samega sebe in pač svojo srečo jaz ustvarjam, ne. Jaz ne moram vplivati na tvojo srečo, tako kot ti ne na mojo, zato se preprosto lahko odločim sama. In če se bi vsi ljudje odločili, da naprej bomo pa srečni, pa bomo živeli z otlobje pa ljubezni, bi se stvari lahko spremenile. In ja, vedno več nas je. Super. To mi je tudi všeč, v bistvu, da se lahko vsak poistoveti, oziroma če mu kaj ni všeč, kaj izrečeš, potem vzame neko drugo stvar, ne? Ni vse za vsakega, kar rečeš. Absolutno ne. Vsak vzame tisto, kar mu tisti trenutek. Jaz sem zelo izziv za ljudi, ne, blond sem, mlada sem, pričakujo neko staro gospo, potem ta moja roza barva, pa te slončki. Barva ljubezni. Seveda, barva ljubezni. To se noben ne poglobi, ne, pa kaj dobra vila, pa noben ne ve, kakšna je zgodba, da bi vse so bile resnodnevne zabave za otroke najprej mišljene, ne, to sploh ni, pa sem sam tista Maja dodala. Tako zelo veliko sodb je, ne, in jaz vem, da sem zelo velik izziv, ampak seveda, spet sem z namenom izziv, zato da sprejmemo stvari, da pogledamo noter, ne v zuni, ne več, da se osredotočimo na to v zuni. Ampak nisi od včeraj, ker v bistvu za tavo se skriva močna in pa velika dolga zgodba. Ja. Tvoji plani za prihodnost so povezani tudi z našo oddajo. Moreva povedati in povabiti gledalce, da boš od sedaj naprej vsak petek gostja oziroma imela rubriko v oddaji Moj dan. Res je. Kaj lahko pričakujemo? Se veseliš? Ja, bolj se veselim. Se tako hiter zavrteli in vse stvari, ki so namenjene in ko tečejo, se jih tako zgodijo tako s tako čarobno hitrostjo in pravi ljudje v pravem času. In se res veselim in si želim v bistvu podati ljudem čim več tega znanja svojega, čim več izkušenj, kako stvari spremeniti in kako vsak trenutek živeti v pravljici, ker je možno. No, dajmo se imeti radi, dajmo končno začeti živeti življenje. Super. To je tvoj prvi takšen izziv, ne? Na televiziji v bistvu kot oddaja samostojna? Smo že nekaj sem imeli, ampak čisto na drugo temo, zdaj bomo bolj znanje predajali in kako stvari spremeniti, kako ne biti v strahu in kako živeti življenje. In mi se tega veselimo. Hvala, Maja, hvala za obisk v studiju. Mi pa si sedaj poglejmo, kam se lahko odpravite že danes in jutri zvečer. Sledi namreč napovednik dogodkov. Dogodki, koncerti, razstave, prireditve, delavnice. Kje, kdaj, kam? Danes ob 19. uri ste v Slovensko mladinsko gledališče v Ljubljani vabljeni na gledališko predstavo z naslovom Kompleks Ristić, režija Oliver Frljić. Jutri ob 19.30 uri ste vabljeni na koncert klasične glasbe vokalne skupine Galina in njenih prikupnih pet. Koncert bo v Mestnem muzeju v Ljubljani. Domžalčani pa boste jutri prišli na svoj račun z večerom stand-upa ob 20. uri. Za večer smeha in zabave bosta skrbela Klemen Bučar in Andrej Podbevšek. Že v prejšnjih dveh oddajah smo gostili pogumni ženski, ki sta se spopadli s težko boleznjo in danes pomagata osveščati širšo javnost o pomenu zgodnega odkrivanja bolezni, nudita oporo bolnikom in svojcem, predvsem pa širita dobre zgodbe in promovirata zdrav način življenja. Najboljša novica je akcija Združenja bolnikov z limfomom in levkemijo. Del te zgodbe je tudi Rok Justin, ki je z mano v studiju, da bo z nami delil svojo dobro novico. Rok, pozdravljen! Pozdravljena, Jana. Kako to, da ste se odločili po bolezni biti eden izmed 18 pogumnih, ki delite svojo zgodbo in s tem osveščate širšo javnost? No, najprej bi rekel, da mogoče tukaj ne gre glih za kakšen poseben pogum. Gre za to, da se spomnimo, da v času, ko smo bili bolni, bi nam zelo prav
prišlo zvedeti, da je kdo z isto diagnozo, da se je zadeva dobro končala, da je preživel, da nima nekih groznih posledic in tega takrat, to je 10 let nazaj, ni bilo prav veliko. Zaradi tega se je zdelo fajn, koristno, korektno do drugih, da se o tem govori. Da se o tem govori in nekako, da naredimo to, kar smo dobili mi, da damo to naprej drugim. Ne, da je bilo kaj organiziranega, ampak smo zvedli, smo se, tudi takrat smo se dobivali pač z sotrpini, z nekaterimi, ki so bili že bolj naprej v zdravljenju in potem si rečeš, ok, drugi so meni precej dali, pomagali so mi, boljše sem se počutil, ko sem jih videl, da dajmo še mi za druge kaj narediti. Se pravi, to predajate nekako naprej, to ja, dobro delo. Gre, imam občutek, ko je ena snežena krogla. Ne? Ko se enkrat se začne, se vali in postaja večje. In poanta je pomembna, poanta pri celi stvari je pomembna, da ljudi ne zagrabi huda panika, ko zveš tisto slaba novica, ta prvo, ne, je beseda rak, gospod, gospa, raje se osedite, imate raka, ne, vsak verjetno takrat skoro medli. In ja, več, ko o tem govorimo, večja, kaj je ta snežena krogla, ki se vali in vali, bolj ljudje vedo, da ni nujno, da če imaš raka, če si dobil raka, da pa to pomeni kar smrtno obsodbo. Tako in s tem podiramo tabuje. Točno to. Povejte mi, ko ste prvič slišal za diagnozo, ste zapisal, da ste se usedel na klopco, gledal Ljubljanico, vse okoli vas in ste si rekli, a to je zdaj to? Pa, ja, dobro, da ne bomo glih z enakimi besedami govorili, ampak ja, seveda, šokiran si. Ne? Si ne znam predstavljati človeka, ki ne bi bil šokiran v v takem kontekstu, presenečen si, gledaš, verjetno pač vsak mal se spomni, na kar mu je važno in pomisli, ja, to je zdaj to. Ne? In potem počasi, skozi proces ugotoviš, da to ni to. Da se počasi slaba novica preveša v dobro novico. Pa če se malo vrneva nazaj, povejte mi, kako ste sploh ugotovili, da je z vami nekaj narobe? Kaj so bili tisti prvi simptomi? A veste, kako je simptomi... Simptomi so problem. Simptomi pri teh boleznih so tako rahli, tako neopazni, da jih komod zamešaš. Misliš si, ne vem, malo sem prehlajen, mogoče imam, ne vem, pomladansko utrujenost, pa sem utrujen že 14 dni, pa bom še 14 dni, pa bo boljše. Taki zelo splošni so. Jaz se ne spomnim nič posebnega. Spomnim se samo, da eno jutro, ko sem se bril pred ogledalom, niti nisem opazil, ampak gledaj, na vratu sem imel bunkico. Kot eno tako malo manjšo ping-pong žogico pod kožo in brivnik mi malo čudno poskočil, sem rekel, kaj pa je to? Pa verjetno moški ko moški si reče, ah, bo že zginilo. To ni nič, ne? To ni nič, sej bo šlo, pa ni šlo. In potem pač jaz se niti ne bi spravil verjetno zdravniku takoj ali pa zelo hitro, ampak potem so me drugi. Lej, bunko imaš niti zginila, pet pogledat, kaj to je. Ne? In potem prideš počasi v sistem, potem je pa zelo odvisno. Z Rokom bom o bolezni, predvsem pa življenju, danes še klepetala po glasih. V moji družbi je še vedno Rok Justin, govoriva o akciji Najboljša novica, ki jo izvajajo v okviru Združenja limfom in levkemija in konkretno o njegovi zgodbi. Rok, tak prvi rdeč alarm je bila ta bulica na vratu, ki ste jo po naključju v bistvu odkrili ob britju, je res? Ja, začutil sem jo na hitro prav, potem pa cel proces. Je pa res, da je gledajoč za nazaj, sem šele opazil, da je bila tudi prisotna ta klasična utrujenost, ampak problem je v tem, ker jo človek jo ne zazna. Ne? Si misliš, ne vem, pomladansko utrujenost. Po bosto, ja, utrujenost od službe, karkoli, ampak tako, ko razmišljam za nazaj, se pa spomnim in ugotovim. Bil je en vikend, ko sem šel naprimer na Gorenjsko, v en kemp sem mislil, kako bom hodil po hribih kolesaru,
po resnici sem pa cel vikend preždel v kemp stolu s knjigo v roki, kar je bilo zelo netipično. Ne? Uh-huh. Tako da, ja, počas ugotoviš bolj. In potem so sledile preiskave? Potem so sledile preiskave, operacija, ker so to bezgalko so odstranili, da so lahko pogledali točno, kaj za ena bolezen je in po vsem tem vabilo k zdravniku, ki se je začelo z gospod raje sedite in tam pa mislim, da je že vsakomor več ali manj jasno. Se vam je zdelo v tistem trenutku neznanje največji strah? Neznanje o tej bolezni. Neznanje in pa predvsem fama. Uh-huh. Fama raka kot takega, če slišiš, imate raka, si misliš, tako rekoč, me pokopavajo. Ne? Uh-huh. Pa ni nujno tako grozno. Ni nekaj znanja, nekaj primerov, kako je kdo s podobno diagnozo preživel, kako živi še vedno po toliko in toliko letih, pač pomaga, da ta fama počasi izpuhteva. Ko megla gre, ko posije sonce. Zapisali ste tudi, da ste o vaši diagnozi takoj obvestili prijatelje, sorodnike, kar po SMS sporočilu. Nekoliko nenavadno, ampak za vas je bila v bistvu to dobra rešitev, recimo. Ja, precej nenavadna, verjetno bi redko kdo tako, ampak praktična in hitra in izogneš se vsemu tistemu spraševanju. Kaj je, kakšna diagnoza, zakaj, pač vse, kar lahko sledi, napišeš, odpošljaš in problem rešen, potem je pa na drugih ljudeh, da reagirajo ali pač ne. Se pravi, imam raka, poslali se. Ja, gledajte, sej, kaj čem to skrivati, jaz sem bolan, ne? Ampak, ja. Zdaj pa na vas, ali se kaj javite, ali se ne javite. Ampak ste dobili kar veliko podpore, ne? Ja, ja. Kdo vam je najbolj stal ob strani? Definitivno družina, vedno družina. Zaradi tega se mi zdi, da tudi v vseh teh akcijah poudarjamo, da družina je pomembna. Družina je nekaj, na kar se lahko zaneseš, so na koncu koncu ljudje, ki ti ne bodo zamerili, tudi kadar si kdaj slabe volje pa tečen ali pa nisi najbolj pri sebi, pa želiš imeti svoj mir, pa lahko to tudi poveš, pa imaš še zmeri svoj mir, tako da družina in potem pa pač prijatelji. Kdaj se je pri vas tista slaba novica prevesila v dobro? Ko ste videli, da na zdravljenje uspešno poteka, ali je bil preskok v glavi, ali je bilo to, ker ste videli, koliko podpore imate? Podpora je definitivno pomembna. Preskok v glavi v smislu iz zdrav v bolan je pomemben v tem smislu, da ne kompliciraš več okrog drugih reči, ampak veš, zdaj sem bolan, zdaj imam samo en cilj. Ko bom spet zdrav, takrat se pogovarjamo naprej o vsem ostalem, do takrat me ne zanima nič. Tako da glavni preskok pa v resnici den bi rekel, no, eden od pomembnih je bil, ko sem zvedel od zdravnikov, da se telo dosti dobro pač odziva na tisto zdravljenje, ki sem ga bil deležen. Glavni je pa po vseh terapijah na koncu, ko prideš zdravniku in pravi remisija, konec zdravljenja, to je to in te pošlje domov. Ne? Je bila to vaša najboljša novica v življenju? Daleč najboljša. Kako danes pomagate drugim v smislu, vas do pokliče, ki doživlja podobno kot vi, se udeležujete kakšnih, ste tudi v odboru, a ne, združenja bolnikov z limfomom in leukemijo. Ja, tam se ukvarjamo s takimi akcijami, kot je ta najboljša novica, drugimi pripravljamo priročnike, knjižice, članke in tako dalje. Ampak bolj gre za osebno stvar. Včasih ima kdo podobno diagnozo, pokliče, gremo, ne vem, na čaj, se usedemo, se pogovorimo. Že samo to, da me vidi. Ne? Jaz sem 10 let po diagnozi še vedno tukaj živ praktično zdrav. Ne? Ali je mogoče ne enako zdrav kot nekdo, ki nikdar ni bil nič bolan, ampak v redu. Že to je tako velika spodbuda, da mislim, da velikrat že samo to zadošča. Tudi, če bi bil čisto tiho, zaprl usta, zaklenil, vrgu ključ, pa bi bilo še vedno dovolj. Ko je človek bolan, ima samo eno željo, en cilj, postati zdrav. Če, ko je zdrav, jih ima 1000. Kaj so vaše želje danes, kaj vse počnete,
ko je ta cilj eden bil dosežen, ste verjetno skakali do neba? Pa niti nisem skakal do neba, res pa je, da mi je padel Triglav z srca. Uh-huh. Ne mehen kamen, ampak tak kamen. Ne? Spet sem lahko počel vse, kar mi je bilo všeč, vse, kar mi je bilo pomembno, pa tudi vse tiste neumnosti, ki mogoče niso zelo pomembne, dajo pa malo soli v življenje. Ne? Tako da jaz sem se začel spet ukvarjati z nekaterimi športi, ki sem jih malo opustil prej, začel sem spet veslati v kajaku, ker sem nekoč dolgo nazaj v kanuju, pa tudi malo v kajaku, pa pol je vse skupaj zbledelo. Meni je precej pomagalo, jaz sem se ukvarjal s tai chijem že prej sicer, potem sem se pa bolj vrgu v celo reč in začel bolj resno vaditi in mi je pomagalo. Tista verjetno malo fizične obremenitve, malo pa psihične razbremenitve pri celi stvari pomaga. Najlepša hvala, Rok, da ste z nami delili najboljšo novico. Veliko zdravja še naprej. Hvala. Tudi vam, dragi gledalci in gledalke, želimo le zdravja. Saj, če imate zdravje, verjemite, imate vse in lahko dosegate zastavljene cilje. Moj cilj je, da se vidimo ponovno naslednji torek. Jutri pa bo z vami voditeljica Ana Bešter-Bertoncelj. Ne zamudite oddaje Moj dan vsak dan ob 6. Lahko noč. Tu je moj dan, narišemo solze in smeh v očih.